No, zdaj jaz sem, se pravi, smo začeli leta 2008 odmik za moške. Ko sem študiral v Madridu, sem študiral feminizem, feministično teologijo, pa to, kaj se dogaja na tem področju. Ne? In sem videl, da so žene veliko naredile na tem področju. Tudi zaradi tega nekaj, pač je tudi več zatiranja, ne? Pa trpljenja. Potem se človek bolj potrudi. Ne, če si zgoraj, nisi odprt za spremembe. Ne? Za spremembe si odprt, če si spodaj pa na dnu. Ne? Takrat človek hrepeni po spremembi, pa se trudi, da je bilo kaj drugače. Zato sprememba vedno prihaja od spodaj, nikdar od zgoraj. Ne? In tudi tukaj se zdi tako. Mi smo pol, ta odmik prvi je bil neverjeten, ker smo mislili z Damjanom, da ne bo nikogar. Ne? Pa je prišlo 23 možakarjev. Ne, je bilo tako strah, da je bilo veselje. Vsaj mene, no. Ne, pač, nis navajal, ne, ne. No, zdaj pa že to, koliko, od leta 9 naprej, zdaj smo pa 2023, nekaj je, ne. Ene, dva odmika sta padla za moške, drugač pa večinoma vse pridejo. Možje pridejo, možakarji. Najmanjši, najmlajši je bil 22 let star, najstarejši pa mogoče 70. Sta bila na istem odmiku. Ni bilo prvo lepo, ko je starejši, potem na koncu je rekel, ne moram verjeti, sej, ti mladi fanti imajo iste hrepenenja, iste težave, iste bitke, kot smo jih mi imeli pred 50 leti. Je rekel, kako sem vesel, da je toliko, da je ravno tako mladenič dober bojevnik, kot sem bil jaz. In da ima podobne strahove, podobne težave. A ne. Pol pa mladenič je pa rekel, kak sem vesel, ne, tega starejšega, ne, kakšen mir mi je dal, ko je pripadoval, kako je šel skozi. A ne, ko si mlad, moraš kariero narediti, se moraš oženiti ali pa dobiti dekle. Pol stanovanje, plačevanje, poklic, to je zahtevna reč, to so napetosti, ne? Strahu tudi dost, kar je normalno, ne? Če te je strah, lahko rašteš v pogumu, če ne pa ne, ne? Če se zavedaš, da te je strah, rasteš v pogumu, ne? No, in tako da, pol še posebej se spomnim enega, ki je bil profesor, mal pod 50, je rekel, ne moram verjeti. Pred 20 možakarji je 10 minut govoril o svojem doživljanju. Rekel, ko imamo duhovne vaje za zakonce, ko pride na vrsto, jaz vedno rečem, no, se je že našel, se je povedala, dam naprej. Tako, tle pa pred neznanimi možaki, ne, govoril 10 minut. Je rekel, takih stvari ne povem niti najboljšemu prijatelju, ki so že 20 let prijatelja, pa še nisem spregovoril o teh stvarih, sem jih tukaj povedal pred vami, ne? Pred moži, možakarji, možmi. A ne? No, to se zdi tako lepa izkušnja, pa ko še pride, se spomnim enega, ki ni vedel, ob se poročal se ne bi, kako bi, gor pa dol. In v skupini pol na odmiku, pogovoru z možmi, je dobil mož, zdaj pol čez par let me pokliče, pravi, sem poročen, ima že dva otroka, sem vesel, takrat sem se najdel, ne. Pa recimo, smo imeli v spolnosti tudi, ne. Nekdo, ko se je možakar iskreno pogovarjam o tem, je dobil tudi mož, da se je uprl pol pornografiji, pa vsemu temu, ne. To je bilo tudi krasno, pa ni bilo nič posebenega, samo izkušnjo si podelimo drug z drugim, ne, v skupini. Bistvo metode, ne, moških skupin je to. Zgodba vsakega izmed nas je enkratna in dragocena. Vsak je strokovnjak za svojo izkušnjo. Za svojo izkušnjo. A ne. Mi smo čudoviti in enkratni, vsak od nas. To je dejstvo. Bog je naredil čudež, ko je stvaril tebe. To so čudeži, ne. Dekleta, fantje, to
to je lepota in enkratnost. Ne? In zdaj, mi možakari, ko se skupaj dobi, imamo podoben način komunikacije. In je lažje to izraziti in si povedati. Ne? Ko je mešana družba, je dinamika drugačna. Tisti, ki hote na zakonovanje za zakonce, veste, ali pa smo bili študenti in smo imeli mešane, ne? Se spomnim, smo šli tle v Godovič, sem bil enkrat, pa v Bohem smo hodili, nas je bilo oko Turkov, mladih, pa smo bili mešana družba, ne? Sem, to je druga dinamika. Oboje sta pa potrebni, se mi zdi, no? Da se možje med sabo pomenimo, ker s tem dobiš moško moč, da jo potem lahko deliš z ženo, sestro, mamo, otroci. Ne? To je zanimivo. Mi drug drugemu damo moč. Stari so to obladali. Stari so to vedeli. Ne? Zdaj, po vojni smo bili mi tle malo prestriženi. Sploh katoličani, se mi zdi. Ampak dobro. Zdaj, mladi ste, nove generacije je drugač. Mislim, da se tudi povezujete med sabo. A ne? Kakor jaz uspem slediti zdaj pri svojih letih. In je več te želje, ne, tudi, da se podpremo med sabo. Tle pri Jožefu je nastala tudi ena skupina mladih fantov, ne, ki so začeli zdaj, ne vem, so katakombe, kako se že imenujejo. Da sem malo zgubil sled. Ampak je krasno, ne, jih je veliko, se podpirajo med sabo. So začeli pot, ne, da se borijo za... Zakaj se boriš? Zato, da boš res ti. Da boš to, kar si. Se zdi temeljna poklicanost, ki jo je Bog vsakmo izmed nas dal. Kaj? Da postaneš to, kar si. Ne? Ne, da jaz sem postanem to, kar sem, če si dal tukaj silk, sem res, pa tukaj to razcetno zareda, pa vzad strga klače, pa da sem nekaj posebej, ne? Nikrat ne. Res je to ravno, da bo nekaj posebnega, da bom enkraten. A si moram jaz to predelati, da bom vidi, ne, ali pa ti, pa ti. A si moraš ti to predelati, da je zaslužen. A je sam treba sveti, da postaneš v prsti. Ne. Zdaj, poznate to zgodbo. Lažni jaz, resnični jaz. Lažni jaz. Kaj bi bil lažni jaz? Dobro, malo po Jungu, malo tako. Lažni jaz je to moja fasada, ne? To, kar jaz delam za to, da bi me vi sprejeli, da bi se voljal, da bi bil priznan, tako naprej, ne? Da bi imel moč, čas in oblast in denar, ne? To je lažni jaz. Vse gre od zunaj. Iščem svojo moč zunaj. Dokler svojo moč in dostojanstvo iščem samo zunaj, živim iz lažnega jaza. Jasno. Zdaj, ko odrašljaš, je to normalno, kako boš. Pa se, ko si najstnik, se pripravljaš, pa imaš bolje, pa vse to. Drugačno gre, ne? Tudi v naši kulturi, ki je tako usmerjena. Ampak to je treba preseči, ne? Danes je pa najstništvo oziroma adolescentnost postal slog življenja, ne? Imaš moža, ki so štari 40 let, pa imaš še zmer to filozofijo, adolescenta, ne, najstnika. Uživaj, fajn se imaj, živiraj, odgovornosti pa čim imaj. Ampak to prvo z najstnih še gre, ne. Pri 40-ih pa 30-ih je pa to zavoženo življenje, ne. Jaz v resnici ne postajam to, kar sem. Dokler se primerjam, dokler tekmujem, dokler, ne, je moj ideal zunaj. Dobro, ki sem bil star 60 let, nekaj tukaj je na Johnny Ola Spindle, Tarzan. Pa ste slišali že. Pa je krokodila frderbo, pa je leva frderbo. Dobro, pa sem bil shodil v gost, na eno bukev, pa sem pa skakal na smreko in sem se po vejah pa spuščal dol Tarzan. Zdaj se tako grdo padlja enkrat, da pa doma nisem mu povedal, da so me pa rebra bolele še njih 14 dni pol. No, takrat sem bil pol, kaj, sedem pa tako nekaj, ne. Ampak iščeš zunaj, ne, ideal. Kako biti možak? Vsak
fant, dobro, tudi punca, ne, ampak punce imate malo drugačno dinamiko, pa zdaj ne bom govoril, zdaj govorim moški. Vsak fant ima to vprašanje, ali sem moški, kaj pomeni biti moški, kako biti moški, tudi če ga se ne zavira, že imaš, ne. Od nekoga se moraš učiti, kako biti moški. Ti se rodiš, dobro, si iz mame, mama te ima lepo vrtačko, ker do 13 let je to v redu, ne? Do te ima mama, o, Andrček, Ljubček, Andrej, še slučajno je, mama, še ni pač ni. Ampak to je za štart odlično. Potem je pa to neskončno premalo, zdaj. A se ti mame lahko naučiš, kako biti možake, moški? A? Pa od sova snika. Pa se lahko naučiš, kako biti moški. Od sova snika. Težko, ne? Oziroma se ne moreš. Ja se ne more od tvoje prijatelje učiti, kako bom moški. Kaj ti bo ne? A ne, v mojih časih je bilo tako. Jaz sem se bil nekaj pravilno odlišil za lik moškega. Ne bilo, ne? Pa bil nekaj pravilno. Ne v početu. Nekateri izmed vas ste to v početu začutite, ne, pa sploh, če se oče z vami ukvarja, pa vas želi uvesti v to, kaj pomeni biti moški. Kaj je moški, ne. To vprašanje fanti imamo, sej. A ne, mama bi te pojel, ker si 13 let star lada kupila tank, ali pa, kaj že, haubico, samohodko, ne, da se ena očke udaril, da se na očke poškodilo, da na očke ne robne. Ti pa prihlejte hrano to radaš. Tveganje, da vidiš, kje so tvoje meje, kaj zmoraš, da se moraš biti vrst potolčen, naranjen in tako naprej. To je za fanta, ne? Mama bi te pa rada dala v gaza, ne? Pa vato okol, da se jedna boš kaj poškodol. Ker je normalno z njej strani, ne? Samo na tak način ne moraš postati moški. Ne moraš zaživeti tega, kar si, ne? Ne moraš odkriti svojega miru. Zato rabo še možakaj je. V JNA smo, je bila, to je bila prva lekcija, ne? Tam so te lepo postrojili v vrsto, obtesali, vsako noc vodili, vpili so na tavo, smo v, tako, prvijak, ne? Disciplina v glavu. In k čemu to pomaga? Ja, da vidiš, koliko držiš, ne? Pa tudi, red in trdnost, kako jo dobiš, ja, ko si jo doživel, ne? Pa moč notranjo. Notranjo moč zdaj dobiš, takrat, ko so težave. Zdaj, jaz vidim pri možakih to, ko se pogovarjamo, ko se gledamo izkušnjo. Predvsem ta notranja moč pride do izraza, ne? Od drugih moč, pa tudi, če se bomo, kako nam ne gre, kako smo krhki, kako smo šipki, kako se določen strah ne znajdeš, ker je normalno, ker si šok, ne? Ko to boš povedati v drugom možaku, ne, pa možakarjem, dobiš moč. Tako so mnogi možaki, ki pride na odmik, prav jih je žena poslala, ne? Pride na odmik pravi, jaz sem se odkril, da je moja poslala tudi to, da si nov, pošiljam, posledujem svoj odnos do Boga, da sem jaz tisti, ki da pokažem družini svoj odnos do Boga, da upa moliti, da povabi sinove pa hčere tudi v cehu, prej ne, ne. Mnogi, ne, tudi prve zvajajo tako, vzgojo ima mama, drobne ekonomije ima mama, vero ima mama, vse ima mama. Kam ima vada? Ja, če jih odpadna nos. Pa po možnosti ga čim meni doma, zato bi ima taj. Jaz to doživam, da mnogi možakali, zdaj po pol letu 90, pa sploh, ne, to se je dalo, so postali podjetniki tudi zaradi tega, da bi svojemu očetu, ki jih ni priznal, ki jim ni dal priznanje, ki jih ni blagoslov, ki jih ni spodbudil, so postali veli podjetniki, sem je padel s tih otroki, padel s tih ženo, so pozabili na familijo. Zakaj? Jaz zato, ki so garali, da bi očetu, ki je bil že pokojni, dokazali, da zmorejo, da,
da niso tako nesposobni, kot je oče rekel. Za fante, fante smo občutljivi. Ti oče rekel, ti si mami in sin, ko sran te bod, bejš. To je veliko, kot fante zaklav. Zdaj, če ste doživeli, da ste, če niste, pa nič, pa še to boljše, ne, če niste doživeli. Ampak to stojite dejansko zakolje oče, ne? Ti si to zapomniš. In obratno, ne? Če te oče potrdi, jaz samo trikrat se spomnim, da me je potrdil. Zalivsko, kot je napovedil, da ne, ko sem bil še najstnik. Ampak to ne pozabiš, to ne pozabiš, to ti ostane. Poleg tarca, ne? Zanimivo. Zapravo, Bog je dal očetom to moč, da ti pomaga. Oče, dobro, če ne, oče, prostric, pa še drug možaka, mora biti pa starejši od tebe. Da ti pomaga, da odkriješ, kaj pomeni biti možakar, pa kako biti možakar, ne? Torej, zdaj, vse kulture, ki so žive po več tisoč letih, kaj so delale? Fante uvajajo močnost. Kaj to pomeni? Zakaj uvajajo močnost? Obnami, kaj se ti noči? Ti si središče. Pol kot otrok, itak je temeljna ta drža, da si egoist, ne? Mladi možakar, egoist, misli, da se svet po njega vrti, da mora biti zame vse lahko. Kaj še? Da je najpomembnejši, niste doživeli. Da je, kaj še? Da ima nadzor. A res? Pa celo to, da je neumrljiv, ne? Ko smrt, kakšna smrt pa to? Ti si vse mogoče. Ne, vsaj včasih se zdi, ne? Če se malo zadaneš, pa sploh. Ne, imaš ta občutek. Ampak to ni realno, ne? To ni resnica. Zdaj, če to verjameš, po 30-ih, 40-ih, 50-ih, si že veliko škode naredil, ne? Drugi. Ker inicijacija kaj je? Uvajanje v pravi odnos, ne? Do sebe, do žena, do Boga, do narave. Ne? Zato so vse kulture fantov uvajale. Afrika je celo pregovorila, da če mladih fantov naučimo, kako biti moški, bodo zažgali vas, zato da bi videli, kako gori. Ne zbrzavate. Bodo zažgali vas. Če jih ne naučijo, so rešili, kaj in kako živeti svoj odnos do sebe, do plemena, do zgodbe plemena. Hkrati pa tudi odkrivaš, kdo si v resnici, to pa odkrivaš tako samo odnosi z drugimi, ne? Jaz sem to, kar sem, v odnosu do vas. Sem dragocen v odnosu do vas, ne? Do sebe, ne? Jaz do sebe kaj? Jaz do sebe, v sebi kaj živim? Da sem Božji sogovornik in sodelavec. To je moje jedno, ne? Enkrat. Tako kot ti, s tabo Bog na enkrat način komunicira, pa s tabo tudi, pa s tabo tudi, ne? To je, ampak to se tebe daje. Tebe ne boj za mojo moško zdaj tukaj. Vsako, vsako jutro, vsako dan. No in to se tudi moža gre drugo do izvrčimo potem, ko si delimo izkušnjo. A ne? Se pravi, lažni je razkaj dela. Je v naprečnem odnosu, do česa, do sebe. Kako? Je tako, da sebe postavlja v središče, da živi zase. Jaz, ko živim zase, kaj se ne zgodi? A sem jaz središče sveta? A ste vi se to ustvari, da te zame? Niste, ne? Niste. Pa kaj? Pa da se ne zdaj pomirneši. A res? Kaj mi je daje pomirnost? To, da sem v službi veliko večje zgodbe. V veri hršanski, kaj je, sem v službi zgodbe odrešenja, da ti spoznaš, da tvoj želite v ljubljen reči, pa ti spoznaš, da tvoj ljubljen reči, pa ti, pa tvoj otroc. To je moje poslanstvo, ne? To je moje dostojanstvo. Jaz vam imam majhen dar za to. Jaz sem za to tle, ne? Da te pomagam to odkriti, ne za to, da me se ne pomeniš. Kaj mi ti si pomagam? Moje dostojanstvo ni tam, da sem jaz najpomembnejši. Ampak da sem del veliko večje zgodbe, ki v iniciaciji, ne, so vsako fantu pomagali odkriti njegov dar za skupnost, za plemen, za druge, ne.
Pa več zdaj vsi. Če pogledate zdaj svojo zgodbo. Kdaj si bil najbolj vesel? Če se spomniš, kdaj, ko si nekaj za druge naredil, ko si odkril tvoj dar za druge, ne? Takrat se tiš. Ko se začne zvedeti, kaj je tvoj dar za druge, takrat si vesel, si močan, doživljaš, da si res ti. Če pa živiš samo zase, ne? Pa nase misliš, pa sebe gledaš, pa kaj naprej. Pa kaj se dogaja? Kaj pa doživljamo? Tesnobo? Osamljenost? Ne? Raste? Bolečino notranja? To, ne? To je pač, to je kvalno vidjet. In kaj pa delaš, pa se hočeš izogniti, ne? To je težko nositi skozi. Če srne sredino središče samega sebe, je to je ogromna samota, ne? Pa me pa nekdo še prizadeni, pa naredim še obzidje. Pa sem s tem obzidjem jaz vrednik, pa še drugi ne more do mene. In to boli, to je težko. Pa se vidi rado na konc tega, da se napijem, da se sprostim, ker ta je večan postavlja težka. Za katero sem jaz, misleč, da se varujem, v resnici sam se je škodo delal, ne? Ampak vse zaradi tega, ker živim, kot da sem jaz središče. Pa nisem. A ne, pa tudi mi se navadimo zdaj v naši potri, kaj? To mora biti življenje zame lahko. V bistvu uvajanja v sposobnost zrednih odnosov, pa inicijacije v moškost je pa, da je življenje težko. In prvijak je bistvo drila, pa to je prav to, da se nauči sprejeti življenje težko. To niš posebnega. Pa da imaš ti vso možno, da to lahko neseš, držiš. Da ni viharja, ki te lahko podrezi, kaj je. Zato tudi na druge računaš, ne? Možda kaj, kaj si damo, ko jaz njega poslušam, pa njegov boj, pa še Janeza, pa še Požeta, jaz dobim štiri moči, pa se vsak bori, pa ga je strah, pa je knove. Ampak jaz dobim tudi njihovo moč. Za to, da lahko zdržim težo, ki bom vsako življenje. Zdaj, kot si glavci tega morda bomo bolj zavedaš, če pogledate od svoje življenje, kakšna je bila največja preizkušnja, pa križ, teža, stiska, ki se je nadoživ. Vsak je že kaj doživ, ne? Itak. Nekatere stvari so tako krute, pa težke v mladosti, da to kar upozabodaš, ne? Da psihologi se matve, da ti pomagali odkopati, pa to. Ampak to je prvi korak. Zdaj, ba ne, vsi imamo nekaj tega že. Dobro. Zdaj, če pa tvoja največja odločitev do 30 leta, boš tudi da boš krenčni to, a boš na cenu za dožnjeve, a pa da ta vračal, ki ste nimo kaj toč časa zatem, pa ne vračal boš, a boš mi imel što cilje za 30 let, da to je bila tvoja najtežja odločitev. Pa, kakšne trdnosti, pa kakšne sposobnosti, da bi svoj življenje dal za druge vredne, še nimaš, ne? Zakaj? Ja, odkud je už pa dobil? Če je bila pa tvoja največja odločitev, boš trudila, boš krenčni to. Od tega zrednosti, pa moči, pa moške, pa to narabiš, ne? Da dobiš nič, da dobiš. Ja, tako da boš pa dobil. Ti še zmer malo mislinko, ne? A da je pa toliko zdrav, da pač mace je zafinancirati, če slučajno se staviš ročno biti, ne? A ne? Ampak s tem ti nimaš nobene moči za življenje, ne? A ste zdaj poslušali, torej, v Italiji, ki je bilo prejšnji teden, da je 22 let star študent svojo izvoljenko zabodil 20-krat, pa tako. Poznate to? Ste slišali? No. Zato, ker ga je pustila. Kakšne moško ste to? Ne zdaj, da bi ponižoval. Kje se je vrnil, ne? Starša se je to čudno zdel, nekaj bi čisto odbavljeno. Ampak, kaj bi lahko rekli, ob kom se je ta fant učil biti moža, ker pol pravijo, da je spal z medvedkom, ne? Pri 22, pa je nešla mama z njim, ko se je nefak zapisal, pa vse to, ne? Posod mama zdravo, da je rešvala fanta. Pa moj pa hči, se pravi, ena punca, ki je videla, da je ego, 100%, ne? Ti bi rekla, da sem pa jaz za mora, ne? S takim mora vozi. On se vse bili, kakšen zdaj jaz.
Jaz sem moral biti krasno vrnil, je tam zame, ne? Kaj bi šel? A se lahko? Ja, ne možeš biti, ne. To če sem malo ženska, pa ne možeš biti. Podaril še knjigo, da ga mladeniček se ni naučil, kaj pomeni metrat sebe, drugega, Boga, življenja. Ja, ne možeš, ne, kako boš? Kako če sem malo ženska, ne možeš biti s takim fantom, ne? Jaz sem sebe videl. Tebe imam za prefaja, da se hvalim, tako naprej. Pred prijatelji. Ja. A si lahko? Ne moreš, ne? Pa ne zdaj, ne rečem, da je fant kriv, ampak kaj se je zgodilo? A je bil on uveden v to, da je življenje težo, pa da je ne, pa... Ja, on je mogel biti zelo sam, ne? Zapuščen od staršev, da je lahko nekaj tako naredil. Ko je narekla ne, je bolj zahodil enkrat 20 krat zabil, pa vrgo. Pa načel je prihoval, pa planiral se to. Da se predstavljate, če se predstavljate, ne, kaj se je zgodilo z njim, ne, znotraj, kaj ga je premagalo? Ko se zarupiš, kaj se zgodi? Jaz se spomnim, da se zarupil, jaz sem ene tjedno videl vse, kje se deluje, v koji ime je vse živo, vse. Vse, rečeš. Pa pa seveda, pa pa še odnosno spostaviš na to. To je čudovito, ampak kam te vleče? Ja, kdaj ne? Dobro, pa če ti pa reče ne, sem doživel. Je rekla, a vidiš roke? Je rekla, ti roke ne bodo nekako ti dele. Pa sem pa jaz 14 dni, surna. Zasvaljal nisem mogo in jaz nisem mogo, to je bilo zabavno, ne? Tane sem bil, to je bilo zdravilno, se mi zdi, no? Pol, tak še dan sva prijatelja, ne? S tem. Ampak, jaz sem to sprejel, ne? Se mi zdi, sem rabil še na jezik sicer, ne? Ampak zdaj prijatelj, sem bil skupino, da to, da se malo pomeniš, pa poveš, pa tako naprej, pa gre, ne? Zdržiš tudi to, to je prva taka mekina, ne? Dobro. Zdaj, če pa ni, ne, tega, grupa so ne težo, ja, nas niso tega učili, ampak so. Mi smo že, jaz sem letnik 62, moj oče je trpel kožval mladosti, ne? To je bilo povojna generacija, pa medvojna. To so bile zverinske stvari, ki so doživljali. Mi smo pa že generacije, ki smo bliže razvaja, ne, ki so razmišljali tako. Mi nismo imeli, zdaj imamo pa v to, kam da. Pa se nas pa razvali. Bo po prvi državi, ko se razvali, kaj ga diš? Pa dobiš. Ne, če so ti vedno vsi pokimali, pa pa dobiš prvi ne, pa te pa na to še zatre, pa reče smrko, ja. Je težko zdržati, ne? Če se bilo skozi navajati, da so ti kimali. Da so ti vedno pokimali. Težko zdržati. In to primerno se mi zdi nekaj tako, ne, pri tem mladeniču. Je dobil prvi ne in je pol kar sklenil ubiti, ne. Si predstavljate, kakšno samote to znotraj, kakšna nemoč, ne, brez stika, samo življenje. To je res, to bi rekel, to je otrok brez očeta in matere. Sam to javno debato ni prišlo, je prišlo. Ni prišlo, ne. Koliko velika rana mora biti moškosti, ne, da ste... Sprav, ti si... Ti vidiš samo sebe, pa to, da si bil zavrnen. Ne staršem, ne punce, nič. Punce je ena stvar, ki se je podmeščuje, zato ni tako, da ti nisi hotel. A se vam zdi to? To je kaj, to je moško? Zdrav moški? Ja, ni, ne. Kako pa rasti zdrav moški? Mi nismo bili uvajeni v moškost. Se pravi, moškost je pa to, da upočneš težo, da se zavedaš, da nisi najbolj pomemben, ampak da je tvoja dragocenost v tem, da si del večje zgodbe. Ne? Se pravi, moj dar je za te ljudi, ki bodo z mano pa me poznajo, jaz se odkrivam svoj dar, ne. Nisem jaz središče zgodbe.
Jaz sem en dar za vas. Moj pa naslednja točka, ne, ki je del poklicanosti možakarja. Ne gre za me. Ne. Če gledate Kristusa, za koga je Kristus? Za se. Ne. On je za me pa za te. Zato si zavedno dragocen, pa ti tudi. Vsak, ne, zavedno dragocen, zakaj je? Zato je Bog je za me in je tukaj, zdaj, pa za te, za te, pa za te. Za te, ne, on ni za se. Mi, kad slišimo Božjo voljo, vedno mislimo, ta je egoist, ne, za se, ne. Pa ni to, v resnici ni, ne. Kaj Kristus pokaže? Da je Oče je za me, ne. Jaz se lahko zdaj odločim, recimo, ti punca da košarca, ti se lahko odločiš, ali še div, ali boš rekli, ja, gospod se zahvaljujem za njo, tam je očitno, me ne mara, ne, se pravi, ja ne nadihujem, bom prišla drugo, kako je to tako, ne. Aj to bi posebno. Ja, bom še naprej, ne. Nisko naprej. Zakaj? Zato, ki ne gre za me, gre za res odkrijem skobom razdelil ta dar. To je dar. To je dar, to je dar, to je enkraten dar. Dar, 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 enkraten dar. Ne, v bistvu uvajeno moško se tudi, da se iz tega zave in da ga se naučim podagati. Prvjakih je bil prvi korak, drugo pa tako naprej, ampak je bil kratce. Ne. Potem naslednja točka, nadzor. Ne, tak hodil bi tak nadzor, da je kar bil. Da si predstavljate, popoln nadzor. To, če se poročila, ona bi bila revca, ne? Ona ne bi bila niče, sva nič. On je bil popolnoma egoistično navezan na njo. Ne? On je hotel imeti za svojo stvar. Žena ni tvoja stvar. Žena je Božja sogovornica in tvoja sestra. Ne? Sestra v smislu pred Bogom, ne? Božja hči je. Tako pa ti Božji si. Zdaj, če imaš za stvar, Pa misliš, že lahko popolnoma nadzoruješ, koliko trpljenja je ne, med nami. Zaradi tega, ker verjamoš, da kot možaka lahko nadzoruješ drugega, pa še svojega življenja možeš nadzorovati. Kaj se zdaj lapeljamo radio nazaj? Pa misliš, da me jaz nadzorem, kamiona zaspi, naredi palačinko z mene. Moj mali avto na to. Pa me jaz nadzor. Kaj še nadzor? Pa recimo, pa 62, ne? Ena mehna žica te pove, gledaj, padeš pol strani, mrtve na enkrat. Kaj še nadzorno ne? Ko smo mlad, recimo, poslovniš nekje v eni veli trgovini, pa misliš, da si Bog, ne? 30 let si star, tam maltretiraš službence, da si nečloveč, ti zahtevaš od drugih nekaj, kar sam sploh ne moreš narediti. Ker misliš, da imaš nadzor. In pa rabiš na koncu tedna, da se zbruhaš, da se napiješ, da se, da greš v, ne vem, prostibulo, kako se reče. A ne? Da mekak vse prideš, ker postal tako nečloveški, ker je bo tako neskončno velik, ne? Da si zapravil v svojo človeškost. In s tem zadušil sebe, pa še druge dušiš, ne, na šihtu. Nimaš česa, ja misliš, da imaš ti nadzor. Nisi sproščen, ne, zbrav. Če imam jaz nadzor, jaz sem vse čas napet, me je strah, tudi če se gleda na meni, ni skoraj skontrolira. Zdaj, mama, a ne, baterijski nadzor se zna, kaj se proveže to slo po nadzoru, ne. In pa ti zdaj, z vsako stvar, moža pod kontrolo, otroke pod kontrolo, vse pod kontrolo, vse čas, vse čas. To te tako zmatra, da ti tudi telo tvoje. To ni naravno stanje. Jaz nisem središče v soli, da zdaj vse odvisno od mene, pa da me vse pod nadzorom. Ampak ko sem mlad, misliš, da se to da. Z leti pa vidiš, da se ne da. Pa da to ni moje naravno stanje. Moje naravno stanje je kaj? Po možakarjih kaj se naučiš? Ko slišal zgodbo druzga, kako je šel skozi preizkušnje, ko ni vedel, kaj bi naredil, ko je bil čist, to klavere, ne, ali pa tokla. Pa ti sliš še dolgo zgodbo, pa dobiš možno pa tudi svoje zdržiš, ko prije življenje, da ne veš ne naprej, ne nazaj. Da ne veš, kaj bi. Da se počutiš popolnoma nemoče. Imaš nobenega nadzora. Tudi če si bil skozi pripričan, da imaš ti vse pod nadzorom. Laž, nimaš. Nikoli ni sve.
bistvo uvajanja v moškost, ali pa mi drug drugemu pa pomagamo, kaj? Je da jaz od tebe, ki si mi povedal, kako te je mlelo, pa si zaupal, jaz pa ljubim tvoje moče in tudi jaz zdržim, ko mene začne imeti, ne? Ko se srečam, ne? Smrtjo, konflikti, lažjo, izigravanjem, krajo, prevaro, pa vse to, ne? Človek se so te doživljiv življenje, pa nimaš nadzora, ampak možje ti pomagajo, kaj je? Ja, da vse to zdržiš, ne? In se zavedaš, da nisi tisti, ki vodi vse to. V bistvu v zakonskem življenju se zdi, da pa vredovne. Ni to, da se jaz trudim, da popoln, ampak da vedno, da se vedno znova vrnemo, kaj je. Je gospod, jaz na tvoje osečega, ti imaš nadzor. Mene je zdaj strah, se pravi, moj strah je priložnost, zdaj me ni, ne, ampak, recimo, govorim hipotetično. Moj strah je priložnost, da jaz rastem v Bogu. Kako? Ja, da, ko moj strah je, sploh rečem, hvala ti, da se tresem znotraj, da ne vem, kaj bi zdaj da naredil. A ne? Pa se ne prepuščam misli, ki prihajajo strah vlažel, ne misli vlažel, vsak vlažel. Ampak, se zahvalim za občutek, da se počutim kot Coca-Cola, ki jo nekdo pretresa, ne? Zdaj, ko se Coca-Cola počutek, da je potreš, pa ne? No, ni, dobro, če je kamion zraven, da je bilo čisti. Ampak, ta strah je za me priložnost, ne? Dejansko, zakaj? Ja, da rastem v pogumu. Pa pogum ni to, da me nese nadzor. Ampak jaz upam, da Bog ve, zakaj se to zdaj ne dogaja. Pa da jaz to upam ne, zdržam, ne. Prvjakih smo se učili kaj? Prva stvar, strah mora sprejeti, ko te ne bo strah. Sprejme strah in pa gradiš tis, kar je treba. Ampak to se učili. Zato starešine uvajajo fante od 13 leta ali 14 let naprej v moškost. Da polupaš zdržati težo, biti del večje zgodbe, ki ti daje dostojanstvo, se spomnite, jaz sem bil mlad, ne, smo hrub koril, 3 kilometre peš, pa sem čas znal kamen, pa sem rekel to pa za vse tiste, ki, ne vem, sovražijo sosede. Ne. Pa sem 3 kilometre hodil, pa zdaj gledal po goro in sem mislil, pač, tako se razumel, ne, zdaj jaz rešujem vse tiste, ki so skregani v naši vasi, po Mengšu, pa naprej. Ne, pa se prišukujem, kaj je tretji razred. Ampak sem imel že to, ne, s tem, da jaz zdaj nosim to snisko, pomagam Bogu, da bom nam spolil na nami, ne. Zapravo, se zavedam, da moje življenje, tudi če noben ne ve za to, ima vrednost in moč in je dar za druge. Ne ste porekli? No. Tu sem delil tako preprosto stvar. To je poslavstvo bilo. Meni je to, ne, da sem del Božje zgodbe, mi daje dostojanstvo. Jaz ne rabim zdaj tebe prositi, da mi daje priznanje, pa da mi zaploskaj. Čeprav, pa je moža, ker jih to dobiš, jasno, ne. Ko te 5 možakov, kar te pa 10 poslušal s poštovanjem, pa nič ne, se ne naročujejo, pa ne dajo pripom, pa ničesar. Ampak te spremljajo, poslušajo, spoštujejo, so hvaležni za te, tako kot ti za nje. Dobiš moč, ki prej ni smel, 100%. In jo potem lahko razdeliš z ženo, z otroci, pa tako naprej, ne? S tistimi, ki jih imaš doma. Tle je sveden velik dar pa poslanstvo moža, ker da se podpremo. V tej moški moči, ki je potem... bistvo je te moči je kaj? Da si tako kot Kristus. Sin, ki živi iz tega, da je Bog za me, pa za te, pa za te, pa za te, ne. Pa da je tvoja žena, tvoja sestra, da je Bog zavedno ljubi in podarja, pa tvoje otroke tudi, pa tvoja prijatelja, pa vse kost, ne. Da upam živeti iz tega. Za, ne. Jaz sem za vas, jaz nisem za se, kaj če ne za se. In to, ko se poročiš, je točno to te Bog povabil, ne? Da začneš iz tega živeti. To je tvoja resnična moškost. Ti, Luka, si dar za. In po tebi Bog ljubi in rešuje.
Reducijo pa njega otroka, tvojega otroka, ne, rešuje. Učijo tega, kaj? Ja, da bo tako kot Bog, ne? Nekdo, ki je sposoben ljubiti in imeti rad, 100% vedno. To se cel življenje učimo, ne? Začneš v egotu, ne? Gradiš svoje identiteto, svoj poklic, to tam rejemo, da se kaj je vse to. Ja, da potem prideš do tega, da upaš reči, no, to je bilo zato, da me zdaj drugim pokazal, da je moje življenje zavedno, da je z njimi razdelil, da me Bog ljubi brezpogojno. To je največ, kar lahko svojim otroku daš. To trdnost. Ti si večni moj otrok, ne samo moj. Jaz sem 20 let stari od tebe, jaz sem ravno tako, Boži, pa si ti. A ne? 20 let je med nama razlika, nam od malo niče ne prizi. A ne? Ampak največ, kar lahko daš svojemu otroku, sinu ali hčeri. A ne? Poleg tega, da je lepa, pa da je dragocena. Je to, da je Bog zavedno ljubi, da je ustvaril zavedno. Da je njena iskra, pa njena luč, pa lepota, ki je govoril, da je večni dar tep, tvoj pa njej. To je čisto prav, to je evangelij, ne? In to se sprejema, to se ne ustvarja, mi ne ustvarjamo ničesar, mi sprejemamo. V bistvu v eno moško si kaj, da upam je sprejeti to, kar je Bog podaril. Zgodbo drugih. Da mi uteži dejansko, ko se težke stvari dogaja, jaz dejansko postajam Bogu podoben, ker se klim v tem, da upam biti za vas, pa da upam sebe sprejeti od krhkega in dragocenega in se razdeliti s drugimi. Drugi, ne? Tudi težave so za to, ne? Pa to, da jaz ne živim, da Bog sam, ne? Pa drugi možakali. Ja, to je zakaj? Ja, da ne so pa biti za vas, ne? To je tako preprosto, to je že vse dal Bog, ta ljubezen je dana. To ne rabimo mi stvari. Mi sprejemo, mi se zahvalimo za to, to je vera naša. Tudi tisti, ki primitivni ali pa prvotni, ne, prvotna ljudstva, ki imajo iniciacijo fantov, je gredo v iste stvari, ne, za skupnost, dar si za skupnost, in so stvari življenje vseh, ne. To je polifant, ki je v pravem odnosu. Danes je pa, če gledajte javno podobo moškosti, kakšna bi bila? Javna podoba možakarja, če gledaš ameriški film, Švarci, recimo. Švarci njega. Kaj je, kakšna podoba? Javna podoba možakarja pomeni, kakšna bi bila? Obseden znanjem, seksom, pa kaj še? Pa kreten, ne? Da gledajte pravi, kaj je tvoj ta nov razum, ne moram stvari. Ne bo razum, moje sestre, ne. Ne, tudi so časek, taj je stano, ne moram, ne se mati. Kaj to še meni? Ja, taj je sepec, ne, taj se ne razume na odnose. Kaj bi zdaj razvajala? To što je ono podobno, ne. Pa še očekam se treba piti, ne, itak. Zaradi tega. Ker smo itak možakarji samo pohlepni, pohotni, pa kaj še. To je prevladujoče javno podobo, ne. Zdaj, če nimaš nikdo možakarja, pa kjer si doživo, jaz sem v kaplanu živo, ne, pa reči. Nega možakarja, ki je upa za stvar svoje življenje za druge, pa jih spoduje, pa jih je vesel, pa da pokaže, ki imaš ta prit, ne. Kako to so vizionci delajo po mojih, ne, pa bo delal. A sem faril? A ni nekaj tega? Ja, je vstaj, ne? Da ti pokažem, da ti upa začeti živiti svoj dar, ki je večni, nepreklicen, pa zavedno drugocen. Ti ste mladen, ti bo Bog dal, ne? Ti bo poslal. Komu pa? Tle se zdi, to je tako preprosto, to je temeljno poslanstvo možakarja. Sprejemati in podarjati naprej. To, kar je dano. Ampak to se moramo fantje naučiti. Ker je ego tako močan, ne, da to lahko vse pokvarja. Ego, ta lažni jaz, ne. Iščeš spol, imaš drugi zato, da sam prelezeš naprej, da si bogat, da jih uporabiš, kot na vreme. Vsem si tudi sebe povozil. Kot sogovornika pa Boga, sodelavca Boga. S tem si tudi sebe izničil, ne. Jaz, ko tebi delam slabo, sem sebe že likvidiral znotraj. Tudi, če bom to opazil, pozno, ne, ali prepozno.
ali pa kasno, ne. No, tako se zdi, da je to preprosto. Zasera vsak biti to, kar je. Janez je Janez manj krasen dan. Primož manj krasen dan, Peter manj krasen dan. A ne? Z ženo bodoče, ali pa kjer pol bo. Smisel uvajena moče, smo moče stopili, da se tega zavešamo brz. Da dobiš moč od drugih moža, kar je da upaš to živeti. Ne? Odkrije fantasy, pa lahko čisto na drug način oče, kot sem pa zdaj. Pa se, ko poslušam jaz drugega, se začnem spreminjati. Ko slišim njegovo zgodbo, ki pove, kako se bori, dobim jaz moč, da se tudi jaz spreminjam. To je tako jednostavno svetopismo, ne? Vse ni drugače. Niso ga plegnili, to je izkušnja. So se tudi podvarali. In kateri smo ga ponomili, pa je pa Bog to naredil, pa nas je naredil. Odpravo je, ne? Tako poteka moška iniciacija. Ženska pa tudi po svoje, ne? Zdaj to bolj mame lahko delajo, ali pa starejše, ne? Starešinke ali divje babe. Učijo mlade dame biti. Božje sodelavke, ne? Se to je bistvo. Žena je Božja sodelavka in mož je Božji sodelavec. In so govorili. No, to je na kratko. Niso poklicanosti. In vsak jo ima, ne? Če se zdaj zavedate, ta hip, ne? Zdaj, ko jaz dihan, kaj mi Bog govori z vsakem dihom? Kakšna njegova beseda je to? Zdaj, ko sem jaz vdihnil, kaj mi je povedal? Vesel sem te, podarjam te, moj sin. A še kaj? Računam na te. Z vdihom. Začutite. Ko jaz dihnem, kaj narediš? Zahvalja se, ne zaupaš. To je temeljna molitva. Vdih mi pokaže, kaj je sprejemo to. Kaj je veliko duhovništvo, ali pa duhovništvo je srbista. Sebe je sprejel kot dar, zato da ga podaro. In to je moškost. Vajna moškost je zato, da jaz odkrijem ta dar in se ga očin podarja. Dakle, to imate veliko tako pisano v telo veliko noč, ne? Smrt stajenja, vsak mesec. Smrt stajenje, smrt stajenje. Dokler ne pride na obisk semenčica in je življenje. Ampak čez 9 mesecev se spet začne. Smrt stajenje, smrt stajenje. Mi se moramo tega naučiti. Življenje pride, ko se svojemu ego to odpovem. Takrat pride novo življenje. Pa lepota med nas, ne? Ko se jaz ego to odpovem. To bo ben, rade volje, pa samo od sebe ne naredi. Zato nam Bog pripravlja težave, ne? Srečaš ljudi, v katerih moraš poželiti svoje ego, ne? Ti ga pokažejo. Tako dozorjevaš, tako bo. Pa strah, pa konflikti, pa vse to. To Bog vse prav videl. Da jaz rastem v tem, da sem dar in da je ta dar zato, da ga z vami delim. To je moškost po Božji podobi, ne? Vse ni drugega. Razsežnosti pa velik v tem. Na to sem zdi tudi temeljna poklicanost. Jaz moram biti vidi, ne? Jaz ne moram biti svet Frančišek ali pa Don Bosco. Ampak, ali pa Ignacija, ne? Ampak jaz sem vidi, samo Ignacija se učim, kako biti v žalosti, kako biti z Bogom v sedanjosti, kako biti v strahu, kako se znotraj boriti kot bojevnik, ne? Zato, da me strah, laž, pa slabe misli ne prevarajo in Evropa je tega, da sem dar, in da je ta dar dragocen in da ga res lahko delim z vami. Služba hudega duha je to, da jaz sebe ne doživljam kot dar, da ga ne cenim in da ga z nikomer ne razdelim. To je hudi duh mafešta, če morate. A ne. Da jaz tega druga ne spremem in da ga z nikomer ne delim. Dar je to, jaz sem to prejel. Moj ata tudi. Pa ne bo ata tudi, ne? Pa tvoj ata tudi. Tvoj. In to je nekratko. Temelj poklicenosti, sem zdaj to. To je tudi duhovništvo, v bistvu duhovništvo v Novi Zvezdi. Zato je vsak moški duhovnik tudi v družini, ne? Ko se zahvalja za življenje svoje pa bližnjih in pa gre delati in pa se ukvarja z otroci, daje varno ženi, še posebej po porodu, ne? Ko mora biti vsaj 8 tednov mir,
okrog žene, da se nodi cerkev, vse, da se uredi spet, kot je bilo treba. Ti si močan, ti si tisti, ki obraniš otroka, ne? Na dovoljš, da vse te pridejo, pa je obživ se spravijo še tako dan. Ampak jim poveš, poslušte, čez 6 tednov ste dobrodošli. Zdaj ga pa lahko sem potiho pogledate, pa pokrižate. Da. Drugo pa pol. Zdaj mora moja žena vse pridati, jaz skrbim za njo, se matram, delam se gre treba. Ne? Zakaj? Jaz da moj krok zrasta, pa da se žene normalno zacelila in da se bo vse spravilo v red. Ne, kot je pa prej, ne? Da lahko živela normalno. Da ta slabost, ko se je vsa podrivena dala, da se zacelja, da se obnovi. No, to je dostojanstvo možakarja. Viteza, ne, da varuje. Zdaj, če ste tle, ne, za poročit. Moje pa to, da te pomagam, da te hudi duh ne premaga na vsakem koraku. Ne, itak. Pa sam se moram tudi boriti. Pa od drugih možakarjev se čim, ne, odkrivam, kako se oni znajdejo, ko jih ne pade. Poznotraj žalost, nemočljivost, primirenje, komšarija, vse to, kar ti ukrade. Ljubezen, ki jo Bog daje vsakmi, vsak hipi, vse čas, z vsakim odihom. In če se izdihnem zavestno, se je zahvalil. Ko grem spod, spet spremem, Gospod, ti me ljubiš tudi tam, kar sem odpovedal, hvala ti. Duhovnik te da, ne? Bog. Bog te odvezuje v ujetosti v zlo. Živi iz njegove ljubezni, ne? To je tudi še nekaj dar. Možakarja, ne? Možakarja in žene, ne? No to, jaz bi nekaj zdaj pa povabim, če je kaj vprašanja pa želja. Ja, nekaj vprašanj sem nabrala. Hvala prvo za uvodni del. Vprašanje je, kaj je bilo to, kar ste vi videli pri kaplanu, da je pokazalo, kdo je moški oziroma kaj je njegova naloga? Ja, zame je bilo takrat to, da me je resno vzel kot nakonrednega, rekel, vidi, ti zmoreš, predvstično trčasni duhovne vaje, da patri, da ne nevače nikoli tako zaresi za ne. On je to naredil, kot ko je šel zraven, se tam pripravili. Dobrodošlo, sem vesel, da si prišel. Je pokazal, da imam nadar, ne za druge. Na politek spolu smo bili skupina, pa vstično smo hodili to, hejderske, pa to. Pol začutiš to, ne? Da si zagocen za druge. Jaz sem to zagovoril. Da moje življenje ni kar nekaj, tudi če oče ni v časa, pa ni nam moči, pa to, da bi pokazal, da sem vreden in da moje življenje zagocen tam. Za me je za druge. Zdaj, pot je bilo predolga, ne, itak si, to je cel življenje. Se učiš to sprejemo, pa podaj naprej, cel življenje. In ko ni dokončan zgodba? Vsak dan znova. Kaj to je lepota? Zdaj, ne? Dobro, približno. Še eno vprašanje se navezuje bolj na te direktno. Kako vas je Bog skozi mladost in začetke duhovništva pripravljal na duhovno spremstvo moških? Če bi jaz to vedel. Ja, tako, no, po moje, sej, duhovno spremstvo, jaz bolj kot spremstvo se jaz učim. Bolj, a ne, ko smo možak, res kar, ko si delimo izkušnjo, mi drugo spremljamo, sej neč po celega. Jaz tebe spoštujem pa spremljam, ko jokaš, ko se spominjaš, kako te je mama zapustila, pomrla, ali pa sem umorna dila. A ne, pa se ne zravim tebe, pa s tabo jokam, še 5 decev zravim. Jaz to doživljam kot spremljanje, ne. Jaz sprejemam od moža, ki je ogromno, ko povem svojo izkušnjo, on je pa svojo. To je zame sprejemljanje, da upamo biti pred Kristusom, pred Bogom, ki se zbiramo od jedne. Itak je temelj ta. Vsak od nas je drugacije, Bog pa vsak računa, vsak pa podarja, da bojo izkušnjo dobili drugi, ne. To je temelj. No. In sprejemljanje pa, da jaz sprejemljam to, kar mi Bog po drugi kaže, pa pove. Ne samo meni. Jasno, zdaj, če kdo želi, pogovorno, da se tudi tega veliko, ne, pomaga. Jaz pa še bolj konkretno lahko tudi kot duhovnik z spovedjo, z evharistijo, z vasiljenjem, pa se sem tam dodam, ne, en delček, temu, kar si možje že drugemu daje, vse. Vsak ima dar za druge, vsak moški dar za druge, itak.
Se pravi, mi drugi drugega spremljamo, nisem, da jaz spremljam. Jaz sprejemam ogromno, jaz sem ogromno prejel po možeh. Tako da sem zdaj lepo, a ne, vse veste, greš za psihologa, zato imaš veliko problemov, ne. Pa dejansko po drugih Bog te pomaga, krati pa tudi po tem drugim, vse to je tak. To je čudovito, da Bog se je zamislil, to je nebeško, ne. Ni zdaj zato, ker se reče, imaš te travne, imaš ne travne, zdaj, pri vsakem najdeš travn, kakor češ, če začneš brskati. Ampak vse to je zakaj. Jaz se tudi s tega da narediš, počas pride do tega, ne. Da upaš sprejeti. Tudi to, da so te prizadeli, pa da si doživel to travmo, pomeno travmo, pa to vse prav pride. Ko ti upaš to izreč, sprejeti, možak ti pomaga, da sprejmeš. Da se ne bojiš več sebe pa svoje zgodbe. Da se zavedaš, da je tudi ta dar bil velik dar, da si danes to, kar si. Pa da upaš srti in drugim deliš to svojo krko, sem kje zavedno zavedno. Jaz sem ja rekel, že 70, ne, 73 sem bil pred 33 leti. Zdaj je pa malo dol. In to je prav. Ne, Marko, ki je malo več, ne bo prišel na 170, ne. Razen, če ga tako zakriva, ki je žuška, ne, ki je bil pa čisto. Ne, ni mogo. Evo, dobro. No, toliko. Kakšno vprašanje še iz publike? Na glas vprašal, če imamo še dve tukaj? Ne, ok. Imate še možnost tudi na glas vprašati, če to želi. Govoril si tudi o tem, kako se en drugega moški lahko potrjujejo in je vprašanje, kaj naj naredim, če vidim, da moj brat ni potrjen od očeta, saj ga je poniževal? Ja, ti ga potrdi. Pa, a ne, ti ga povabi. Pa potrdi, kakor zmoreš, ne. Še boljše pa, a ne, zdaj, da, recimo, mi imamo, zdaj smo začeli letos skupino za očete, ki svoje sinove uvaja v moškost. Eno leto, namensko, se oče zdaj s tem ukvarja in trudi in sina vabi v moško družbo, starejših moških, ne, svojih vrstnikov, a ne. Vsak od nas potrebuje blagoslov starejšega moškega, blagoslov potrditev, ne. Daj, ti kot brat lahko odpiraš brata, ne. Samo tvoj brat rab potrditev nekoga, ki je starejši, ki je očetovski, ne. Ki je očetovski, ne. Lahko je to duhovnik, ne. Evo, itak, a ne. Lahko je duhovnik, lahko, ne. Ga Juri to pošliš, pa se z njim pogori, pa ga Juri potrdi, pa mu pokaže dar, ki ga ima za familijo, ne, pa za, da mu pokaže dragocen, da, ne, da se ne je navtopil ten, da ga je fater v nič dal. A ne, čeprav, to pol z leti, jaz vidim, ne, ko slišiš velik zgod svojih pa drugih, pa to, da Bog pozdravlja tudi tvojo rano, pa sloh, ko se spomniš, če rečeš, gospod, hvala ti, kad ti to ozdravljaš in vstopaš tudi po izkušnji teh moških, ki zdaj se čujem, vstopaš in zdravoš tudi to mojo zamero do očeta, pa to samo zaničevanje, pa sram, ki sem ga dobil od mojega očeta. To Bog tako ozdravlja, da drugi možje mene poslušajo, pa me spoštujejo, pa se nobena dela norca, ko jaz povem, pa mi gre na jok. Dejansko me Bog takrat zdravi, ko jaz upam pred drugim možakom povedati, ne, kako sem bil ponižen. Pa se nobeno smeja, pa nobeno reče, posluš ti pa res rejeveš, nič komentarja. Ampak ga spoštljivo sprejemam. Takrat Bog zdravi to moja rana, ne, ki je recimo, če sem prav razumel, ne, omenjeno pri bratu. No tak, to bi jaz rekel. Ta hip, ne. Ja, kar? Ja, moje vprašanje bi šlo na Jure, no? Jela. Ja, se bom razdobil. Večkrat se sliši, ne, kako neko mnenje, da gledajo, da obvezno služenje vojaškega roka je torej zdano nek red moškim in tako zdaj so pa niso, no, skratko, zdaj pa jih ni pen tega ne nauči, ker mame se vedej varujo in gore dol. No, ampak moja percepcija je, da je
JNA vojska, kot je bila, je bila res neumna, ne? S tem poniževanjem in to. In jaz se sprašujem, kako lahko je taka organizacija enih egoistov, ki se življajo na drugim, nekomu pomaga k rasti možnosti. No? Težko spremem tako teorijo. Oziroma, drugo vprašanje je pa, kaj vidiš kot alternativo nekemu vojaškemu služenju. Vse je mogoče... Šport. Šport, fuzbal, trener, trener te vred brcne pa reče, hoče pomagati, da už najboljši, ne? Da vse, trener ni zato, da te učko, ampak da už ti postal dober v igri. Prvakih je isto, ne? Sej, jasno, cilj naumen, cilj zgrešen pa to, ampak kaj se za nas nauči? Red, disciplina, da ni vedno tvoj ego imel zadnje besede, ampak smo go obogat, smo v ekipi. A veš, tu življenje, zdaj, če bereš recimo knjigo, ki je prevedel Gnišče, kdo, umetnost ponovnega začenja, Fabio Rosini, Rossini, a ne, tam on lepo to razlaga. No, tam mora na treh stranih poklicanost moškega in ženskega puda No, evo, bravo. Tako da jaz, jasno, jaz se strinjam s tabo, da je to zguba časa. Sej poleg sem pil nad mano po tretji obok, jaz sem trikrat začetniki, pol še na obok, a me niso poslali na Kosovo, ampak Opoka pomeni še enkrat vse vaje, od začetka do konca, zezanje, skakanje v blat, mokre uniforme, drill fizični v petek zjutraj, pa orožje, pa pucanje, pa laufanje gor in dol in tako naprej. A ne, ampak potem prideš na konc do tega, rečeš, razumem, uno pije na tabo ti, razumem. A ne, to nečeš, reč ne more, ne, rataš neobčutljiv za zafrkancijo. Zato, da se nekdo narca s tabo dela. Ampak rataš pa kolega z vsemi temi, ki so preganjeni tudi s tabo. Ne? Rata, mi smo pa z ramo v brami in drug drugega podpiramo. Zdaj, če je nekdo izdal, ne, da smo zaradi enega mogli po noč ob treh ustati, pa to je bil pol naslednji dan ta pen, smo deko vrgli čez njega, pa smo ga stavkli, da je bilo veselje. A razumeš? Pa, ja, ampak tako je bilo. Zdaj, ali pa je dobil fitil, ne, se pravi, papir med pa pali, ne, je dobil papir med prste, pa se je zažgalo, pa je tisto malo gorelo, dokler se dec ni zbudil, ne, pa pogasil zadeve. Ampak to je bilo tako. Ampak kaj, red, disciplina, ena struktura, ne, zdaj, če te mama ni dala, kdo ti je odaval? Ja, šport gotov. Jaz poznam en kup fantov, recimo, ni bil vojski pa to, ampak je treniral, recimo, dvigovanje v teži, je treniral in ga je trener šponal, da je bilo veselje. Ampak on je tam, on zdaj dela dve službe, ima red, ima disciplino, sklec je delal vsak dan telovatka zmešan, pa še gara, ne? Ampak zato, ker ga je športni trener prvi, da bi ja najboljše z njega stisnil, ne da ga obožal. Ampak da bo postal dober, ne, v tem, kar dela. To se zdi, možakarji potrebujemo, to je tak, ne, ne rabiš ti ujčkanja. Ujčkanja do 13. leta. Potem te mora pa mama spustiti, potem mora pa deca naterati do roba. Da rataš možakar, ki zdrži, ki se ne boji svojega strahu. Strah imaš če v življenju pri se. Ampak, ki se ga nekaj bati, postane moč. Dokler se ga pa bojiš, si pa begunec, a ne? Te pa, te pa vodi odvisnosti, pa beg pred bolečino, pa beg pred težavami, pa beg pred konfliktom, pa se pa vse zgovarjamo na 9 tipov značajev, pa nekaj vse, ampak to nič ne pomaga, a ne? Dobro, tako je, se strinjaš približno. Jasno, da cilj kot tak, da si v stroji za ubijanje, ampak je tudi stroj za obrambo, ne? Nisem, kdo bo branil, recimo, a ne, ti boš branil svojo družino, kdo jo bo, če ti ne boš? Predvsem negativni vplivi iz okolja, pa to, kdo bo branil tvojega otroka? Ja, prva dolžnost je to očeta, ne, da otroka zaščiti, da ne bo požrl vse svinerije, ki še ne zna ločiti, kaj je dobro in slabo, ne. Ja, tudi oče uči, ne, če ima otrok srečo, če se ja ta sam naučil. Če ne pa moške skupin, se sigurno tega učiš, pa naučiš. Od drugih možakarjev učiš preprosto. A ne? Pa nič ni treba, samo poslušaš. Pa dališ svojo izkušnjo. Kako ne veš, kako ne znaš.
ko ne veš, kaj bi naredil, pa slišiš od drugih, kaj so naredili, ker imajo 20 let več ali pa 30, ne, pa so šli že skozi določen ogen, k tebe še čaka. In to je čudovito, kaj še šlepšega. Ampak ti si tisti, ki braniš to ne, lepoto, ki je v tvojem sinu. Zdaj, škoda je, če ti misliš, da je zdaj otrok tvoj podaljšek, nek imaš tist film Shine, ko je en žid, ki je bolj svojega otroka naredil norega pianista, ki je bil sicer dober, pa se mu je pa strgal, ne, ker je oče je uresničil svoje sanje o tem, ker je on hotel bolj sina. In če ga sin je bogov, ga je ignoriral, ne, ga je čisto uporabil za uresničiti svoje neizpolnjene sanje. To je smrten greh, ne, če tako naredi z otrokom. Ne. Da mu ne pomagaš odkriti njegov dar. Ti z dohter, recimo, zdaj pa 100% da mora tvoj sin biti še bolj slavni kirurg. Tvoj sin bi bil pred avtoklepar. Ja. Zdaj je pa katastrofa, ne. Boš pa sina povozil. Ali pa moš dovolj, da je avtoklepar. Boš mu ga fejst avtoklepar. Ja, ti si pa kirurg. Ja, pa kaj pol. Ampak si pomagal otroku, da je odkril svoj dar, ne, da ga je zaživil. In to cel življenje hvaležen. O, ta prijatelja. Ne bo rekel, fotra, veš kaj, ti pa naprid k nam na obisk, pa žena tudi ne želi, da se kaj dosti prikazuješ, da nam še otroke pokvaril. Prosim lepo, nisi dobrodošel. Ja. No, dobro. Še eno vprašanje, brez na širšno publiki. Vprašanje je, se navezuje na mame, in sicer kako na spoštljiv način mami povedati, da je neha pretirano skrbiti za me. To mora jata. To mora jata čopata, ni pa ti povej, ne? Mami, jaz bi rad dec, nehaj me v plenice zavijati. Ja, no, sem to ne deluje, ne? Oče to pomaga. Ja, mama je tako, mama tega ne more. Redke zmorejo. Da te brcne pa reče, sinko, zdaj pa toliko star, zdaj pa sam. Biš, da te ne vidim. Hotel mama je ukinil vse usluge. Nema pranja, nema kukanja, nema znajce, ti zdaj dec, začni skrbeti za se. Temeljno to, ne, kako ti, da je čustredovnik, moraš sam peglati, sam kuhaš, sam, vse sam. Ja, zdaj, če imaš pa ženo, pa misliš, da tega ne smeš, kva? Pa to je temeljna skrb za svoje življenje, to je dobro znat, ne? Ampak zdaj, če se pa ti naučil od mame, ti sem tako pogledal, pa je mama že imela vse skuhan, pa ti že 30 let star, pa že mer tako. Pa če ne paše mu ženo, ker žena pa pravi, da ona ne bo kuhala sama, da šmo goti tudi. Recimo. Ali. Ja, kaj boš pa? Težko bo, ne? Pustila te bo. Kako je bilo že vprašanje? Kako mami povedati? To mora jata, ne, ampak če jata ni, pa ti povej, ne. Mama, jaz, a ne, sem možakar smo pa tudi egoisti, fant je pa egoist, ne, pa mu pa vgodi, zdaj, če mama vse poskrbi, pa vse opere. Ja, kva sem jaz sekeral, pa prpunc tega ni doma vse, ja, kaj bom zdaj, jaz da imam pralenco, hotel, hrana, vse. Ja, kaj sem zdaj sekeral? Sem težko je pol živeti s takim, ne, tista, ki ga dobi. Ker še zmer pol isto pričakuje, da boš ti mama, ne, ne da boš žena, ampak boš mama. Treba težko biti mama, če spa žena. A ste porajtali Abraham, koliko je rabil, da je Saro začel imeti za ženo? 90 let. Da je bil njegov ego toliko dozoril, da je končno Saro sprejel za ženo. Je prišel Egipt in rekel, viš kaj je Sara, ti rec, da si moja sestra. Da me jaz dobro skozi prišel. Ti si najlepša. Ko je bila najlepša, je bilo krasno za njegov ego. Pa so pa vekrat prišli pa ugotovili, da zaradi tega, ki je to klepa, da bo on gor plačal. Pa rekel, viš kaj, ti moš reči, da si moja sestra. A je to odnos, ljubeč odnos do žene, a je to egoizem prve klase. A ste obozili? No. Se pravi, je rabil 90 let, da je razumel, da je moški takrat, ko je njegovo središče drugi, ne on sam. Kristus je to. Kdo je njegovo središče? Oče pa mi. Kristus ne živi zase, on živi za očeta in za nas. Moški si, ko živi za otroka in za ženo, ne zase.
Ale. Isto redovnik, ne? Ko te nazaj potegne vate, te pokonča. Ne? Ti si redovnik, jaz sem redovnik za vas ali pa duhovnik. Ne zase. Ko sem zase, žalostno ne. Isto, ti nisi oče zase. Ti so oče za eno pozdroke. Ko so ti v središču, pol, ampak Abraham je rabil 90 let, da je to zaštekal, da je sprejel to. Ne? Pa je pa stekel, pa je pa dobil sina prega, pa ni bil reden, kako boš? Boš mu otroka pa kaštrun, ki sem sebe vidi, a kako boš to? Kaj bo pa Bog z njim počel? Pa žena? Zanima, kaj je s tabo, ne? Ti še sam nastojiš, kako boš pa pol? A si predstavljate, no? Ampak tle se učimo itak, to ni, noben od nas ni 100%, zato je ta proces traja do konca. Da to res rata da. Smrt je zadnja podaritev tega, kar sem prejel. Da z vami razdelim. Ne, na pogrebu ne lepše. Kaj se zahvalimo za to, da je dar izpolnjen? Kaj je Kristus dopolnil, pa se do konca bo dar? Na križu, ko je umrl. To je pa zdaj popolnoma za vas vse to, kar sem. To je za vas. To ni za me, to je za vas. Jaz sem za vas. Dostojanstvo moškega in očeta. Jaz sem za vas. Zate in za... Ne? Ampak to počas dozorevamo, to ne gre kar tako. Moraš iti skozi bolečino, skozi udarce, skozi težave, skozi strahove, pa vse to, kako pa? In tle se pa možaki podpremo, da te ne odnese. Zakaj? Zato, ker danes tebe, življenje tepe, pa te jaz poslušam, pa te dam roko na ramo. Pol ti lažje še, navržiš vsega na ženo pa na otroke, ampak zdržiš, ne? Zakaj? Zato, ker te brat podpira. Te posluša, te spoštuje. To nam je Bog dal. Muslimani, kdo uči fante vere? Mama? Mage. Ata! Ata uči muslimana se pogovarjati, pobračati na Boga, ne? Ja. Kdo pa pri nas? Da. Kaplan nima kaj dosti moči, če ata se požvižga. Ne, dokler, caj če, ne, ampak, dobro, pri meni je funkcioniralo. Drugač pa, ata pa malo, čaj, ata tist, ne. Že leta 81 ten škrabec, kako mu je bilo že ime, prekmurski duhovnik, napisal članek o cerkvi v sedanjem svetu. Da tam, ki je ata, da nekaj na vero, pa kot imaš tudi po birmi, otroci ostanejo, hčere itak, fant je pa tudi. Tam, ki se pa ata požvižga na vero in na cerkvi, tam pa fant ne more zdržati. Pa je lahko perfekten fuzbaler, pa vse živo, ampak na vero ne da nič. Zakaj? Zato, ker ata ni dal nič. Ker te prvih 50-60 let, kako si mi predstavljamo Boga? Ja, tako, ki je bil moj ata, ne? Ko jaz rečem oče, jaz imam izkusno mojega očeta. In jaz mislim, da je Bog tako, kot moj oče. Ampak Bog ni tako, kot moj oče. Rabam 60 let, da dojamem, da Bog ni tako, kot moj oče, ki je bil moj že pokojni. Rabam 60 let. Pa da ni tako, kot moja mama. A ne? Ampak te prvih 60 let pa človek živi tako, ne? Imaš do Boga, imaš tako odnos, kot do očeta. Če je bil odsoten, pa lih ne vem, koliko mu ne more zaupati, ne? Če ga ni bilo, če se ni zate zanimal, kako boš ti zdaj zaupal? Zdaj te mora po življenju Bog naučiti. Pa po drugih moža, ker jih ti pomaga, da preh prideš čez ta prepad, ki je med tabo in Bogom. Bog je pa tle doma. Pa skozi me je vesel, pa skozi mi podarja, ampak jaz imam v sebi fiksno idejo izkušnje mojega očeta in jaz mislim, da je Bog tako do mene. Zato mu jaz ne moram zaupati. Nimam mostu, ga ni ben naredil tle. Tle sem jaz sam. Ampak jaz od drugih možakarji, pa obraznih izkušnjih, jasno tudi ob ženi pa materi, odkrivam, da Bog ni tako delič, ki je moj ata, ne? Pa da ni tako zagaman, ki je bil moj ata. Ali pa, da ni tak strah, kot je bil moj ata. Ali pa, da ni tak napihnenc, kot je bil moj ata. A ne? Ampak nekdo ima, imamo različne izkušnje očeta, a ne? Ampak ti na Boga pa iz tizga tvojega odnosa do očeta, pa živiš tudi odnos do Boga. Dokler ni s Kristusa toliko spoznal, pa tudi po drugih možeh in ženah, da se ta podoba spremeni. Ne? Izkušnja se ti spremeni. Ampak to je življenjski proces, to je pot, ne?
Mi smo vsi na tej poti. Noben ni dokončan, pa 100% pa ne vem kaj. Vsak pol postaja po malem oče, ki lahko drugim pomaga odkriti očeta, ki vse oživljanje tle doma. Ne? Vsak po malem, vsak po malem. Ko imaš otroka, se en korak naredi, ko so težave, se en korak naredi. Ko se ženo kregaš, če imaš recel, ta sigurno skregava, pa spet narediš in pa tako naprej, ne? Kako pa boš? No. A ni lepo to? Ja, no. Prosim za en aplaus.